Šmarski občinski svet se je v sredo sestal na svoji drugi izredni seji. Prva točka je bila odlok o rebalansu proračuna občine Šmartno pri Litiji za leto 2019 po skrajšanem postopku. Prvi mož občinskih financ Matej Adamič je uvodoma pojasnil, zakaj je rebalans potreben. Gre za nekaj projektov, ki jih občina mora izvesti v tem letu, kot na primer ureditev dodatnih oddelkov vrtca v kulturnem domu in ureditev kulturnega doma, povečanja sredstev za gasilce, ureditev Staretovega trga in še nekaj manjših zadev. Povečali se bodo kapitalski prihodki s prodajo stanovanj na Grmačah, skupno povečanje prihodkov in odhodkov bo za dobrih 24 tisoč evrov. Sledila je krajša razprava, v kateri so svetniki zastavili nekaj vprašanj, zatem pa glasovanje, na katerem so rebalans potrdili. Druga točka je bila odlok o uporabi sredstev proračunske rezerve za leto 2019 po hitrem postopku. Uvod je imel Aleš Krže, ki je povedal, da proračunska rezerva v lanskem in letošnjem letu še ni bila koriščena in v tem trenutku znaša dobrih 100 tisoč evrov. Ta sredstva bodo namenili za sanacijo oziroma delno izvedbo opornega zidu na Tomazinovi ulici zaradi ogrožanja pobočja in nevarnosti plazu, ter za sanacijo plazu, ki se je vsul na cesto na Dragovšek, zato so strokovnjaki predlagali izvedbo geološko-geomehaničnega poročila in na podlagi tega ustrezno sanacijo. Stroški izdelave tega poročila so v višini 7 tisoč evrov, za prvi primer pa okrog 85 tisoč evrov. V razpravi so se svetniki sicer strinjali s predlogom, vendar so imeli nekaj pomislekov predvsem o tem, ali je smiselno porabiti vsa sredstva naenkrat in biti do konca leta brez rezervnega sklada. Kljub temu so glasovali za. Sledila je točka organizacija in izvajanje predšolske vzgoje kot javne službe v osnovni šoli Šmartno, vrtec Ciciban v šolskem letu 2019-2020. Predlog je predstavil ravnatelj Albert Pavli. Povedal je, da je za naslednjo šolsko leto v vrtec vpisanih 256 otrok, kar pomeni 14 oddelkov, to je dva več kot v lanskem letu. Deluje na 8 lokacijah, kar predstavlja velik organizacijski problem, predvsem pri razvozu hrane. Glede na število vpisanih otrok se bo tako povečalo tudi število zaposlenih v skladu z normativi, ki jih predpisuje zakon. Svetniki so na to v razpravi bolj kot vsebini te točke razpravljali o nujnosti takojšnjega začetka gradnje novega vrtca, na kar je župan Rajko Meserko zagotovil, da se bodo takoj po končanih počitnicah začeli intenzivni pogovori in iskanje možnosti, da se to res zgodi. Svetniki so na to predlog organizacije potrdili. Brez razprave so potrdili tudi točko delno povračilo stroškov volilne kampanje za lokalne volitve 2018 v občini Šmartno pri Litiji za volitve župana in občinski svet, ter delo nadaljevali za obravnavo točke izločitev dolžnika iz obračuna komunalnih storitev. Občinska pravnica Maša Klun je povedala, da občan Ivan Marjan Malnar že več let ne plačuje komunalnih storitev. Litijska komunala je že večkrat skušala dolgovane zneske izterjati z izvršbo, vendar nima ničesar, kar bi mu lahko rubili, niti nima primernih dohodkov. Na občino je poslala prošnjo, naj z odlokom izloči imenovanega iz obračuna komunalnih storitev, saj je nesmiselno, da mu sploh izdajajo račune in s tem stroške samo še večajo. S tem pa se nekateri svetniki niso strinjali, predvsem mi ni bilo logično, zakaj bi o tem moral odločati občinski svet. Bili so mnenja, da to lahko stori komunala sama, menili pa so še, da če to postane praksa, potem bodo v prihodnje imeli veliko takih vlog. Glede na vse te pomisleke je župan predlagal, da se ta točka prestavi na naslednjo sejo in medtem pridobi dodatno mnenje in razlago komunale. Ta sklep so potrdili. Zadnja točka je bila spremembe letnega načrta pridobitve in razpolaganja stvarnim in finančnim premoženjem občine za leto 2019, kateri so svetniki brez razprave potrdili. S tem je bil dnevni red izčrpan in župan je sejo zaključil. Branje elektronskih knjig postaja med bralci vse bolj priljubljeno. V litijski knjižnici že nekaj časa teče projekt Biblos, za katerega skrbi založba Beletrina, tako da lahko tudi njihovi obiskovalci posežejo po tej noviteti. Več o tem je povedala Mateja Premk. Danes bomo govorili o izposoji elektronskih knjig in portalu Biblos. Prednost elektronskih knjig je,
da si lahko na eno napravo naložite preko 1000 knjig, kar pomeni, kadar ste v stiski s prostorom, si lahko na dopustu vzamete celo zalogo knjig. V knjižnici Litija imamo na voljo preko 750 licenc za izposojo. Izposodite si lahko enostavno s klikom iz domačega naslonjača. Ko pa poteče rok izposoje, knjiga enostavno izgine iz naprave, skratka brez zamudnine. Kako poteka uporaba Biblosa? Najprej je potrebno ustvariti račun, Biblos račun na računalniku ali drugi napravi. Potem si na tej napravi izposodimo knjige. Nato, če beremo v bralniku, se registriramo v Biblos račun na bralniku in ta bralnik sinhroniziramo. Tako se naložijo nove knjige. Pri branju elektronskih knjig so najbolj primerni bralniki. V knjižnici Litija imamo na voljo za izposojo dva bralnika. Če pa bo povpraševanje večje, pa bomo ponudbo še dopolnili. Na katerih napravah pa lahko še beremo? Na tablici, na računalniku ali telefonu. Moram pa poudariti, da na bralniku Kindle žal te knjig ne moremo nalagati, ker je ta zaprt in je na voljo samo za uporabo Amazonovih knjig. Pa obilo užitkov pri branju. Ena izmed oblik učenja gasilskih veščin mladih so poletni tabori. Poleg tega so namenjeni tudi druženju, skupnemu preživljanju prostega časa in s tem krepitvi skupnega duha. Gasilska zveza Šmartno pri Litiji poletna tabora organizira že vrsto let in tudi letos je bilo tako. Ja, poglejte, Gasilska zveza Šmartno pri Litiji ima že kar dolgo tradicijo organizacije taborov gasilske mladine. Začetki segajo v leto 1996 in tudi letos je Gasilska zveza Šmartno organizirala tabor za mlade gasilce iz občine Šmartno pri Litiji. Na taboru smo se ukvarjali z 43 mladimi gasilci. Sodelovalo je 8 mentorjev, 2 kuharja, logistik in pa seveda vodja tabora. Tabor je potekal v naši, v bistvu, lahko rečemo, bližini na pristavi nad Stično. Na tem tabornem prostoru smo bili prvič in na koncu tabora lahko samo rečemo, da smo z otroki, z ostalimi udeleženci, samim potekom in tudi s tabornim prostorom zelo zadovoljni. Kaj pomeni takšen način druženja za mlade? V prvi vrsti so bili te tabori gasilske mladine organizirani predvsem za tiste otroke, za tisto mladino, za katere smo sklepali ali pa nekako vedeli, da si dopusta ne morejo privoščiti. Sedaj se standard malo popravlja in na taboru v bistvu vzamemo vse otroke, ki jih društva prijavijo na ta letovanje. Mi jim pa za organizacijo teh taborov poskušamo nekako upeljati ali pa ohraniti nekakšne vrednote, sodelovanje, druženje in tako naprej. In se pravi, glavni namen tabora je, da se mladi spoznajo med sabo, da osvojijo nekakšen red, sploh kar se tiče taborniškega reda, ostajanje, čiščenje in tako naprej. In se nam zdi v bistvu zelo pomembno, da otroci sodelujejo na tem taboru in da seveda tudi nekaj odnesejo pametnega tega.